vsi ti zvesti navijači videli prek televizijskih ekranov, mogoče en pozdrav za to izjemno publiko. Ja, brez vas sigurno ne bi šlo, da čutila sem v steni vaše navijanje, da ste bili z mano pred, sicer pred televizijo, ne uživo, ampak hvala vam za vso podporo, vedno, vsak Janja Garnbret bo seveda se borila, da Sloveniji pribori novo medaljo, odkrito napada zlato medaljo. Kako enostavno do tistega uvodnega starta, pa tudi do prve cone, brez težav Janja, zdaj le tudi do druge cone in zdaj le sledi tale prehod, dober meter do vrha tega balvanskega izziva, kakšna moč Janja Garnbret že na tam balvanskem izzivu. Odlično, uspelo ji je, tule se je tudi zadržala, opora z nogo, blizu vrha je Janja Garnbret v temle izzivu, Janja Garnbret je na vrhu, trije vrhovi, izjemno plezanje. Hvalec Janja Garnbret. Začetek plezanja v težavnostnem delu za obranitev naslova. Dajle je Janja Garnbret že pri oprimku za tretje mesto. Medalja za Slovenijo je potrjena, ampak Janja gre naprej. Olimpijska prvakinja, Janja Garnbret na temle oprimku, zdaj le je na prvem mestu in je te trenutke, pa če se ustavim pri tem zadnjem, takrat, ko ste padli stene, ko niste zadržali tega zadnjega oprimka, takrat niste bili prepričani, da je zlata olimpijska kolajna vaša, ali pač, ali je bila ta reakcija samo takšna, da smo mi mislili, da ne veste. Ne, tak za vse, ko ne vejo, itak ne veš, do kam moraš priditi, za kjerokol mesto. Drugače, ti smo v oprimku, ko je bilo za prvo mesto, sem čutila pač po vzklikih publike, sem pač čutila, da mora biti dobro, ne? Ampak a to pomeni medalja, a to pomeni prvo mesto, itak ne veš. Teda sem pač dala maks, kar sem lahko od sebe in pol, pa tudi ko sem padla, še nisem vedela, sem zmagala, ne? Pol sem Romana pogledala, pa itak joko, tak da. Tako pa nisem vedela, da še se jo, nisem vedela v žalosti, ali sreče, no? Malo ste ugotovili, da so bile to solze sreče, lahko bi rekli dolina solz, ta čustven dan, ne? Trikrat sem jokala. Prvič sem jokala od pritiska, prvič sem spošla plezat, bolj balvane. Drugič sem jokala, ker me je bilo strah zaradi prsta, tretjič pa pol od sreče, tak da. Dejali, v
vsi te pripravljajo na to, kako trenirati, kako osvojiti zlato kolajno, nihče te pa ne pripravi na to, kar sledi po zlati kolajni. A te sploh kdo pripravi na to, kar pa sledi po drugi zlati? Ne, ker še nikoli nisem bila tu. Drugače, ja, mislim, olimpijska izkušnja, torej moja prva iz Tokija je bila zlata vredna, dobesedno. In sem lahko pač v Parizu vse to pokoristila in tudi vem, kaj je sledilo zdaj, kar bo še sledilo po Parizu, no. Tako da bom kar verjetno še rabila nekaj časa, da bom sploh dojela, kaj se je dejansko zgodilo, pa da sem dejansko dvakratna zmagovalka, kar je. Kar je res nevrjetno, sliši se pa izjemno. Da sem lahko to shendala, oziroma da sem lahko prenesla ta pritisk, mi je še meni noro, no. Lahko ste izjemno ponosni na se, mi smo ponosni na vas, ali spomnijo se sem v vatarskem studiju v Parizu dogovorila za žar, sta že uspela uskladiti termine, zdaj imate oba ogromno obveznosti. Ja, ni, meni ni še povedo, kdaj. Toni, čakamo na vabilo, pa Andreja ima tudi čas. Toni še ni pripeljal žara iz Marseja, zato verjetno še ne more določiti, termina, ampak če se boste najavili pri njem v Kopru, mislim, da bo našel nekje žar in to zelo, zelo hitro. To smo se lahko tudi prepričali. Janja, vse pravim, imate to izkušnjo, veste kako je, ampak vse bo spet novo, vse bo spet drugačno, ste pa malce bolj pripravljeni. Ste tudi pred 3 leti dobili srce Ljubljane? Ja, absolutno. Mislim, dobesedno srca nisem dobila, ja. Zdaj boste dobili srce Ljubljane. Kaj se srce Ljubljane, tek mama, ne, ampak... To vidimo! Začnemo zgodbo od začetka. Leta 2019, na Stritarjevi cesti, ko sem postala trikratna svetovna prvakinja, je rekel gospod župan, ja, to je super, ampak ko poprinešeš zlato olimpijsko, ti pa postavimo center. Zdaj imamo že drugo zlato. Centra pa še ne. Ker sem optimist, plezanje sploh ni bil olimpijski šport. Ostali olimpijski šport in prinesel zlato medaljo, to smo tu slavili, ne? No in zdaj bom nesel medaljo, ne, res je, zaslužen si center plezalnik, ki bo v Ljubljani na Viču, nosi bo njeno ime, drug let računa marca pride gradno dovoljenje in potem gradnja, tako da bo Janja pol tam tegovala. Za tretjo zlato olimpijsko medaljo, tam neka nova darila mora se zmeniti, ne? Kolajna iz Pariza v Ljubljani v Sloveniji. In zdaj je pravi, da ta čarobni večer zaključimo tako, kot se spodobi. Torej, v vaši družbi s kakšno prav lepo sliko in slika ne bi mogla biti lepša, če se nam na odru ne bi pridružili še vsi ostali slovenski olimpici. Olimpijskih igrah v Parizu, zdaj torej vabimo vse slovenske olimpijce na udar za eno prekrasno sliko. Med tem, ko se vam zahvaljujemo za ta čaroben večer, pa Anja seveda še zadnji pozdrav, še zadnje besede preden, začnemo tudi zadnjo glasbeno točko. Najlepša hvala vsem, slovenske športnice in športniki, so neskončno veseli vaše podpore. Ostanite najboljši, ostanite tu, sledi še druženje, sledi še žur. Tu so slovenski olimpijci in tu je tudi Sank. Srečno! Srečno! Hvala, da je tudi zdi, ki bi spremljeni, ki pa torej
Hvala za pozornost in zdaj se ta zaroba trenutnega olimpijskega večera. Dobro noč! Thank you.
vsi. Šarkrog bo z vami ostal še ene pol urce. Upam, da te malo zažura zna.